Vprašanje. Kako se imenuje knjiga, ki manjka na stotine popolnoma ohranjenih verzov? Vsaj tak odgovor dobimo od svojih muslimanskih prijateljev. Včeraj smo brali odlomek iz Kitab Fadaila el-Uran, kjer je Ibn Umar, eden od Mohamedovih spremljevalcev, priznal, da je velik del Korana izgubljen. Ibn Umar je razglasil muslimanom: naj nihče od vas ne reče, jaz sem se naučil cel Koran, kajti kako on ve, kaj je cel, ko pa je veliko tega izginilo. Najraje reče, v kolikšni meri sem izvedel. Se pravi, izvedel sem samo tisto, kar je preživelo. Abu Bajt na to poda kup primerov manjkajočih verzov, manjkajočih odlomkov in manjkajočih poglav. Preberimo, kaj je prva generacija muslimanov rekla o popolnem ohranjenju šur. 33 iz Korana Ibn Abi Imarama, ki se nam nanašajo od Ibn Luhaja, od Abu El-Asad, od Urab Zubair od-Ejšer, ki je rekel surat Al-Ahzab. 33 surov so v času preroka recitirali z 200 verzi, a ko je Osman napisal kodekse, ni mogel pridobiti več, kot je v njej danes. Torej po besedah Mohameda Avžene, Ajshe, Matere zveste šur 33 je bila recitirana z 200 verzi. Ko pa se je kalif Osman odločil razdeliti nekaj pisnih kopij Korana, so muslimani lahko našli le tisto, kar je v današnjem poglavju. Sure 33 Korana, ki ga imamo danes, vsebuje 73 verzov. Če je 33. sura prvotno vsebovala 200 verzov, v današnjem Koranu pa le 73 verzov, koliko verzov manjka v 33. suri? Po besedah Ajske manjka 127 verzov v 33. suri popolno in čudežno ohranjenega Korana. Vendar postane slabše, ker je Ajša očitno zaokroževala navzdol, ko je rekla, da je sura 33 vsebovala 200 verzov. Amail, Ibrahim in Amail, Jafar, ki je povezan z nami od Mubarak, Fadala, od Kot Abiin, Nujut, od Zirb, Hubijahi, ki je rekel, Ubaj, Ab, mi je rekel, koliko verzov si štel, ali koliko verzov si prebral. Surat Al-Za. 72 ali 73 sem odgovoril, rekel je on. Toda včasih je bilo enako sr Al-Bakra, druga sura, in v njej smo brali vers o kamenjenju. Rekel sem, in kaj je vers o kamenjenju? Rekel je, če odrasel moški in ženska prešuštvujeta, ju brez obotavljanja kamenjajte kot Allahovo opozorilo, kajti on je zelo moda. Pojube Ibn Kjuidi Asjuri 33 je bilo včasih tako dolgo kot sure 2. Toda kdo je bil Jube Ibn Aba, da bi ga morali poslušati? Jube ni nek povprečen sahabi, on je Ari Korana. On je mojster. Jube je bil mojster Korana in Jube je rekel, da je bila 33. sura včasih enako dolga kot 2 suri. Druga sura Korana je dolga 286 verzov. Zdaj je 33. sura vsebovala nekje okoli 286 verzov, zdaj pa vsebuje le 73 verzov. Lahko rečemo, da je bilo po mnenju učitelja Ube Ibn Ab, a več kot 200 verzov izgubljenih iz enega poglavja Korana. Kako se bodo odzvali naši muslimanski prijatelji? No, teh več kot 200 verzov je bilo razveljavljeni. Ali ste opazili, da ima Koran vse značilnosti knjige, ki je bila spremenjena in pokvarjena, vendar si muslimani izmišljujejo razloge za vse spremembe in pokvarjenosti, na to pa pravijo, da je bila popolnoma ohranjena. Koranu, ki ga imamo danes, manjkajo cela poglavja in stotine verzov. Zakaj? Oh, ker so bila manjkajoča poglavja in verzi razveljavljeni. Kaj pa, če Koran, ki ga imamo danes, vsebuje stvari, ki so manjkale v prejšnjih Koran. Mohamedov spremljevalec Ibn Masud je imel na primer samo 111 poglavij v svojem Koranu. Rekel je, poglavja v današnjem Koranu mela biti tam. Kaj se torej zgodi, ko se stvari dodaja? Oh, kdor je izpustil nekaj, kar je v današnjem Koranu, je preprosto naredil napako. Ibn Masud se je motil.
No, kaj če postavimo dva današnja Korana enega ob drugega in vidimo, da obstajajo različne arabske besede z različnimi arabskimi pomeni? To je zato, ker je bil Koran razodet na veliko različnih načinov, vendar se ta različna branja med seboj dopolnjujejo. Različice so od Olohov. Upoštevajte, kaj pravijo muslimani. Pravijo, da ima Koran vse značilnosti knjige, ki je bila spremenjena in pokvarjena, vendar jo je čudežno ohranil veliki Bog Ala. Toda to postavlja očitno vprašanje. Če je ohranitev Korana čudež in ima Koran vse lastnosti knjige, ki je bila spremenjena in poškodovana, kako ne prepoznamo čudež? Kaj je tukaj čudež? Naši muslimanski prijatelji pravijo, da je Koran drugačen od drugih knjig. Popolnoma je ohranjen, vendar ima Koran vse značilnosti vseh drugih knjig, ki so bile spremenjene in poškodovane stvari, dodane stvari oduzete, različne besede v različnih različicah. Če je to čudež, to je najbolj neumen čudež. Muslimani nam v bistvu govorijo, da je Allah rekel, veš kaj? Naredil bom čudež. Poskrbel bom, da bo Koran videti točno tako, kot da je bil spremenjen in pokvarjen, čeprav je popolnoma ohranjen. Muslimani trdijo, ne da bi predložili konkretne dokaze, da sta bili svetopismo in Tora spremenjeni. Bi bilo izvedljivo spremeniti vsako kopijo globalno na enoten način? Ali ste naleteli na kakšne zgodovinske podatke, ki bi utemeljevali ta proces? Sumim, da niste naleteli na takšne dokaze. Ko pa analiziramo Koran in Hadis skupaj s primerjavami rokopisov, so spremembe v Koranu jasno vidne. Trenutno obstaja 26 različnih različic Korana, ki se uporabljajo po vsem svetu, dejstva, ki ga mnogi nočejo priznati. Bistveno je kritično razmišljati in ne sprejemati slepo dezinformacij, ki krožijo o kristjanih in judih. Da velja omeniti, da so razlike med različnimi prevodi, različicami Korana in izvirnim arabskim besedilom tudi oblika pokvarjenosti vaše knjige. Komu se boste odločili verjeti, je na koncu odvisno od vas.